tem, tako Škufca, naj bi bil hkrati določen datum, s katerim bi lahko začeli uveljavljati sofinanciranje, kot je določeno sklepom. Vrednost projekta je preko 36 milijonov, to je skupaj z občinskim delom, državnim delom in pa seveda tudi evropskim delom. Približno 85% je financiranje država in pa Evropa, 15 občine. Na Žužemberško odpade približno 13 milijonov, dodaja. Največ kilometrov novega vodovoda bodo tako zgradili pri njih. Birokratska pot do tu je bila dolga. Je 34 gradbenih dovolenj za cel projekt v vseh občinah in seveda tudi od razpisi za izbiro izvajalcev so se vršili že v letu 2013 in potem seveda vse pravnomočnosti pritožbe. Lani pa so po pridobljenem sklepu o sofinanciranju stekla prva dela na vrtini Vinkov vrh, odkoder bodo zajemali vodo. Je to narejeno vse postrojenje in na nazadnje v zaključni fazi je tudi že prvi vodohran na Mačkovcu, preko katerega se bo iz te vrtine že napajal dvor, jama, dolni, gorni kot in pa tudi podgost. Vodohran zmogljivosti 100 kubičnih metrov bo pokril celoten dvor z okolišem z možnostjo podaljšanja do Dolenjskih Toplic. V Zafari pa se začenja izvedba drugega vodohrana v velikosti 200 kubičnih metrov, iz katerega se bo napajal Žužemberk, v nadaljevanju pa tudi Šmihev. S projektom Suhokranski vodovod bodo skoraj da povsem odpravili težave s pomanjkljivo oskrbo s pitno vodo v občini. Morda bo ostal le še kakšen zaselek ali vinogradniški okoliš, pravi Škufca.